Z nami so danes kot razpravljavci vključeni kolegica in kolega iz naše, da tako rečem, nove univerze. V prvi vrsti je tukaj seveda kolega profesor dr. Jernej Letnar Černič, ki je tudi vodja projekta z podobno tematiko, o kateri bo potem sam tudi več povedal. Prav tako je z nami kolegica docentka dr. Anja Strojin Štampar, ki je docentka na Evropski pravni fakulteti in bo tudi iz svojega vidika in svojih tudi izkušenj iz tega dotičnega področja poskušala osvetliti in predstaviti to tematiko. Prav tako pa tudi z nami kolega docent dr. Til Rozman, prav tako sodelavec naše fakultete in zelo se veselim tudi njegovega, da tako rečem, prispevka v nadaljevanju te razprave. Torej, današnji akademski forum, ki je že nekako tradicionalno poteka na naših, bi rekel, fakultetah, se s tem letom oziroma že s pomladanskim časom nekako preselil v to virtualno okolje zaradi razmer, ki pač so na vse zadele. Ampak ne glede na vse, ostajamo zvesti tej tradiciji, da s temi dogodki nadaljujemo, menimo, da so dobro obiskani, da odpiramo prave teme in ena izmed teh tem je tudi pač danes na dnevnem redu, torej spoštovanje človekovih pravic v gospodarstvu oziroma še bolj specifično, če smem temu tako reči, vloga našega osrednjega upravljavca naših državnih podjetij, torej tako imenovanega SDH-ja, Slovenskega državnega holdinga, s tem v zvezi. Toliko morda za začetek z moje strani, morda še samo čista ta, bi rekel, tehnološka opomba. Torej, ta današnji forum bo trajal približno točno eno uro, nekje ob 16:00 bomo zaključili zadevo. Vljudno pa vsi vabljeni, torej vsi sodelujoči, resnično vljudno vabljeni nekje po vseh teh prispevkih, ki bodo naši sogovorniki pripravili, bomo seveda odprli razpravo in vljudno ste vabljeni, da prispevate vaše vprašanja, vaše komentarje v chat roomu, kjer bomo jih mi sproti prebirali in pač naslavljali tudi dotične govornike s tem v zvezi. Tako da resnično vljudno vabljeni, da prispevate vaše vprašanja in komentarje. Toliko morda res moje strani in seveda kot prvo rečeno predajam besedo kolegu Letnar Černiču, da mogoče nekoliko uriše samo zadevo današnje razprave, pa mora biti tudi predstavi sam projekt, v okviru katerega poteka raziskovanje. Izvoli, Jernej. Lep pozdrav sem skupaj, hvala lepa, Gorazd. Kot je Gorazd že povedal, ne, da naš akademski forum poteka tudi v okviru našega raziskovalnega projekta, ki ima naslov Spoštovanje človekovih pravic v gospodarstvu. In v okviru tega projekta smo si zadali tudi izboljšanje tako mednarodne kot tudi domače pravne ureditve za spoštovanje človekovih pravic v gospodarstvu. Morda na začetku lahko nekaj besed najprej povem, kaj sploh razumemo pod to besedno zvezo, spoštovanje človekovih pravic v gospodarstvu oziroma v angleškem jeziku business and human rights. Spoštovanje človekovih pravic v gospodarstvu v bistvu pomeni, da imajo tudi gospodarske družbe obveznosti do spoštovanja človekovih pravic. Ker tradicionalno v pravu človekovih pravic je glavni nosilec, glavna nosilka obveznosti država. Ne? Država ima tiste primarne obveznosti, da spoštuje človekove pravice. V okviru našega projekta pa poskušamo razložiti in raziskovati v smeri tudi zasebnega sektorja, da tudi zasebniki podjetja imajo obveznosti na področju človekovih pravic. Seveda, veste, glede, ko govorimo o državnih obveznostih do spoštovanja človekovih pravic, praviloma rečemo, da država mora najprej pri sebi poskrbeti, da ne bo kršila, ne, človekove pravice, se pravi, da ima negativno obveznost glede spoštovanja človekovih pravic, pa potem, da si prizadeva tudi v zasebnem sektorju zagotoviti čim višji standard varovanja in uresničevanja človekovih pravic. In današnji forum je namenjen taki specifični temi vlogi slovenske države pri spoštovanju človekovih pravic v gospodarskih družbah z državno naložbo, z njeno naložbo. Vemo, da v Sloveniji je slovenska država izjemno vpeta v gospodarski sektor, je
lastnica dela oziroma celotne naložbe v vrsto pomembnih slovenskih podjetjih. In iz tega naslova je potrebno pričakovati, ne, da država bo nekaj naredila, da ta podjetja pri svojem delovanju ne bodo kršila človekovih pravic, bodi si sama neposredno, bodi si v sodelovanju s kakšnimi drugimi akterji. In zato, veste, ta odgovornost teh državnih, oziroma gospodarskih družb za državno naložbo je morda še toliko večja, ne, pri spoštovanju človekovih pravic v gospodarstvu kot odgovornost popolnoma zasebnih gospodarskih družb, kjer država nima prav nobene naložbe. Ne. Država v bistvu mora poskrbeti, da ne prihaja do kršitev človekovih pravic v teh podjetjih za državno naložbo. In to je, pogostokrat je to zelo zapleteno vprašanje, ne, ker tukaj, a veste, govorimo o današnjem globaliziranem svetu, o zelo kompleksnih dobavnih, ne, globalnih dobavnih verigah, potem govorimo o tem, da vrsta podjetij za državno naložbo slovenske države, ne, seveda posluje tudi na tujih trgih, ne, in se postavlja vprašanje, kakšne so potem obveznosti slovenske države do zagotavljanja, da družba Petrol ne bo upletena, da nima v kakšne, a veste, čudne zadeve z vidika človekovih pravic na trgih nekdanje Jugoslavije ali pa celo širše. V primeralnem kontekstu, če mi dovolite, že gore, da še morda še tukaj se malce na začetku navežem na to, da v primeralnem kontekstu je splošno zdaj sprejeto, da države imajo določeno skrbnost, morajo kazati določeno skrbnost pri spoštovanju človekovih pravic v državnih gospodarskih družbah. In tukaj, veste, ne govorimo samo o tem, da upravljalci, po Evropi imamo različne oblike upravljanja z državnimi naložbami v gospodarstvu, ne, od posebnih družb, do tega, da ministrstva za finance upravljajo s temi naložbami. Pomeni to, ne, da ni dovolj, veste, da država samo sprejme določene normativne zaveze, veste, kodekse upravljanja, etične kodekse, smernice za spoštovanje človekovih pravic v gospodarstvu. To je vse seveda dobrodošlo, ne? Država pa mora po drugi strani tudi spremljati. Ne? Spremljati, ali ta podjetja na domačem trgu, sprav Sloveniji, pa tudi širše izven Slovenije, ne, spoštujejo človekove pravice, ali si prizadevajo tudi, veste, nadzorovati varstvo človekovega dostojanstva širom svojih globalnih dobavnih verig. Veste, da malce bolj plastično prikažem te dileme, s katerimi se srečujejo slovenske gospodarske družbe, denimo, ko Krka, neki svet, tudi ima delno državno naložbo, posluje na trgih vzhodne Evrope, v državah, kot so Ruska federacija, Ukrajina, Romunija, ne, da si upravni odbor Krke, pa seveda nadzorni odbor, pa seveda tudi SDH, da si prizadevajo spremljati, ne, poslovanje Krke tudi z velika človekovih pravic. Ne. Da ni dovolj, veste, da Krka samo v letnem poročilu potem poroča o tem, kako so sprejeli zavezo in da so dobro poslovali v Romuniji, v Ruski federaciji, pa še kje druge, ne, da tudi, veste, gospodarske družbe sprejmejo določene kazalnike, preko katerih bodo lahko merile spoštovanje človekovih pravic v gospodarstvu. Morda še zadnji nekaj stavkov. V mednarodnem kontekstu so te zaveze države za spoštovanje človekovih pravic splošno sprejete. Organizacija Združenih narodov je leta 2011 sprejela smernice OZN za spoštovanje človekovih pravic v gospodarstvu. Slovenska država je leta 2018 sprejela nacionalni akcijski načrt za uresničevanje teh smernic Združenih narodov in v prvem dvoletnem obdobju si je slovenska država zadala prav ta cilj, o katerem danes bomo govorili, da bo poskušala izboljšati spoštovanje človekovih pravic v podjetjih za državno naložbo. Toliko za začetek, Goraz, morda potem še kaj drugega. Ja, najlepša hvala, Jernej, za ta uvod, tudi za ta oris, da rečem tako, tematike, problematike, o kateri govorimo.
Nedvomno, je to zelo pomembno z vidika slovenskih podjetij. Večina slovenskih podjetij praktično posluje na tujih trgih, tako da tudi ta del internacionalizacije je zelo pomemben. Z nami pa, kot rečeno, tudi naša kolegica, dr. Anja Strojin Štampar, ki ima tudi neke svoje, bi rekel, izkušnje z upravljanjem ravno teh podjetij, v katerih si ti namenil nekaj besed, pa mora biti, me zanima tukaj še tvoj pogled iz tega vidika, mora biti ravno iz tega upravljalskega, kot rečeno, nekako tukaj lahko država seveda kot nek role model, najprej začne pravzaprav pri sebi, in seveda, če razpolaga z nekim naborom podjetij v državni lasti, najbrž lahko tukaj prevzame neko vodilno vlogo. Izvoli, Anja. Hvala lepa, lepo pozdravljeni. Drži, SDH je pravzaprav tisti čisto ta pravi naslov, na katerega lahko vsi skupaj in vlada in zakonodajalci in pravzaprav vsi državljani naslovimo to pričakovanje, da bo nekaj ukrenil oziroma izboljšal na področju spoštovanja človekovih pravic v gospodarstvu. Zdaj, na področju upravljanja kapitalskih naložb države je bilo v bistvu v zadnjih 20 letih veliko narejeno, ampak roko na srce na področju prav konkretno varstva spoštovanja človekovih pravic, s tem se pa SDH oziroma drugi državni upravljalci niso preveč ukvarjali, niti niso tega sistematično spremljali. Seveda, kadar je prišlo do, če so zvedli za primere, so zagotovo hoteli pojasnila, vedeti, kaj se dogaja, sicer pa to ni področje, s katerim bi se sistematično ukvarjali, mislim pa, da se zdaj odpirajo nove priložnosti, da bi morda lahko to področje temu področju posvetili več pozornosti. Zdaj, zakaj? Po mojem iz preprostega razloga, ker je to tema prišla na vrsto, mi smo te velike tektonske premike v upravljanju državnega premoženja naredili, izboljšali smo regulatorni okvir, tukaj jaz mislim, da glavni korak je bil ZSDH, zakon o slovenskem državnem holdingu, ki je vzpostavil tega centralnega upravljalca, katere določbe so usklajene s smernicami OECD za upravljanje državnih podjetij. Zelo pomembno je, da vemo, katera so naša strateška podjetja, kaj so pomembna, katera so manj pomembna. Skratka, naredili smo red na tem področju, mislim, da je regulativa zelo dobra, problemi so seveda nekje druge. Tudi upeljali smo tudi kar nekaj dobrih praks korporativnega upravljanja in to, kar se mi zdi pomembno, tudi število naložb se je zmanjšalo in so danes obvladljive. Če je bilo leta 2000, če si predstavljate, jaz sem se takrat začela ukvarjati z upravljanjem državnega premoženja kapitalskih naložb, sem prišla kot pravna svetovalka na kapitalsko družbo. No in takrat recimo sta imela KAC in pa SOD vsak pokol 1000 naložb. Zdaj si predstavljate, kako je to upravljati in spremljati. No in v tem času je število teh naložb padlo na recimo 100 naložb, ki jih ima država, pa govorim v širšem smislu, pa so noter aktivne naložbe in tiste, ki so v stečaju likvidacije. Skratka, portfelj je danes bistveno bolj obvladljiv, to je ena stvar, druga stvar je pa ta, da čeprav se mogoče zdi, nominalno, tako kot sem vam rekla, zgleda, da se države skoraj več ni v gospodarstvu. Pa ni temu tako, da še kako čutimo njeno prisotnost, ampak to zato, ker je seveda prisotna v največjih slovenskih javnih gospodarskih družbah. Tako da vpliv države v gospodarskih, zlasti v nekaterih gospodarskih sektorjih je še vedno zelo močen. In ta vpliv seveda velja izkoristiti tudi zato, ne samo zato, da se izboljša korporativno upravljanje, da se poveča donosnost in uspešnost poslovanja teh družb, ampak tudi zato, da se poskrbi, da bo višji nivo, jaz bi rekla, družbeno odgovornega upravljanja teh družb in to vključuje seveda tudi spoštovanje človekovih pravic. In država tukaj te vzvode ima, čeprav je še vedno kar nekaj ovir za to, da bi lahko učinkovito recimo spremljali izvrševanje, spoštovanje človekovih pravic v teh gospodarskih družbah. En izmed razlogov ali pa zadreg je to, da ima SDH omejen dostop do informacij. Se pravi, torej vedeti moramo, da v ZSDH-ju ni niti ene same določbe, torej v sedaj veljavnem zakonu o slovenskem državnem holdingu, ni ene same določbe, ki bi recimo spodbujale družbeno odgovorno upravljanje teh družb, kaj šele eksplicitno nadzor, bdenje nad spoštovanjem človekovih pravic. So neka druga načela, ki so pomembna in uporabna,
ampak človekovih pravic pa družbeno odgovornega upravljanja pa tam ni. Ne? In seveda potem, ker je država, ima naložbo v javnih delniških družbah, kjer se zahteva enakopravno obravnavanje delničarjev, seveda vedno naleti na ta ugovor, ne morem vam povedati, če ne povem hkrati ostalim delničarjem. Ne? In zato bi STH rabil v zakonu te eksplicitne podlage, da lahko bdi nad tem, a ne, da lahko vpraša, da lahko pridobiva podatke. Ker trenutno je stanje tako, da to funkcionira na nivoju priporočil, kar je tudi nekaj. Ne, na tem področju, v tem pogledu je bil nekaj korakov storjenih v letošnjem letu. V januarju je etični kodeks a ne, noveliral SDH in predvidel tudi, da je treba v kodeks zapisati tudi obveznost spoštovanja človekovih pravic, a ne? Ampak to je kodeks, a ne etični kodeks. Potem pa so poleti tudi novelirali svoje priporočila in pričakovanja do družb s kapitalsko naložbo države, v katerih so eksplicitno tudi zapisali na SDH-ju, da pričakujejo, da bodo vse družbe a ne, sledile temu nacionalnemu akcijskemu načrtu, da bo vsaka družba zase naredila načrt implementacije ukrepov za spoštovanje človekovih pravic, kar je pomembno, ampak vendarle, to so priporočila, ki jih SDH spremlja potem ne, na teh obdobnih sestankih, pa morda bo nekaj enokratko pojasnilo zapisano v letnem poročilu. Jaz mislim, da je treba tu iti en korak dlje in zdaj je dobra priložnost, ker se odpira ne, zakon o preoblikovanju, bomo rekli, SDH-ja oziroma o ustanovitvi nacionalnega demografskega sklada in to funkcijo ne bi prevzel SDH. No in za demografske sklade je recimo tipično, da je za njihov, da pri svoji naložbeni politiki postavljajo kot omejitev spoštovanje človekovih pravic. Ne. Nekateri bolj eksplicitno, drugi manj, obstajajo mednarodna priporočila za družbeno odgovorno investiranje in tukaj je definitivno priložnost, da naredimo korak naprej in da v zakon, ki je trenutno ne, v fazi prvega predloga, ki je šel v državni zbor, morda to bolj eksplicitno napišemo in zlasti omejimo ne, naložbeno politiko z ukrepi oziroma z varovanjem človekovih pravic. Skratka, da se izključujejo da naložbe, ki za katere je znano, seveda ne moreš potem tega hoditi po terenu preverjati, ampak če je iz javno objavljenih podatkov znano, da kršijo človekove pravice, potem take naložbe ne kupiš, ne investiraš v te naložbe. Ne. Tako da tu se mi zdi, da zdaj le imamo dobro priložnost, da smo bolj konkretni, tudi v zakonu glede tega in to bi zakonodajalec dal čisto drugo težo a ne, po tej zavezi, da SDH spremlja spoštovanje človekovih pravic v svojih naložbah. Ok, hvala lepa, Anja, za tale, da rečem, upeljavo čisto konkretnih predlogov in pa seveda navezavo na popolnoma aktualne zadeve tudi z vidika dogajanja na tem področju, ne, torej tudi z vidika uvedbe demografskega sklada in vseh povezav s tem v zvezi. Mora biti odlične istočnice vse to za potem razpravo tudi naprej, ampak kljub vsemu zdaj morda na začetku vseeno še besedo predajam kolegu Tilu Rozmanu. Jaz sem nekako mogoče za samo neko izhodišče pri kolegu izbral eno tole njegovo mnenje, ki ga je zapisal v publikaciji, ki smo jo pripravili tukaj mi prisotni, pa še nekateri zraven nas, ki sodelujemo v okviru te raziskovalne skupine, nekje pred poletjem, če se ne motim, je zadeva potem tudi išla. Nekako je bil namen seveda, da to nekako tudi takole javno se dobimo, pogovorimo o tem, pa potem zaradi tistih razmer smo se odločili, da nekako to v eno tekstovno zadevo sestavimo in je nastala takšna publikacija in tam si ti Til izpostavil, pravzaprav, če zdaj se vsi strinjamo, da je nekak nek napredek bil, a ne pri teh, bi rekel, podjetjih, tam, kjer je država lastnik ali solastnik, pa kljub vsemu tam opozarjaš, ne, da kljub vsemu pa je zgolj zelo malo oziroma majhen delež podjetja ne, pristopil k tej zavezi o spoštovanju človekovih pravic pri poslovanju, tu si tudi z nekimi številkami postregel, pa mora biti tako kot neko izhodiščna razprava me mora biti tudi nekoliko zanima, kaj ti meniš o tem. Izvoli, beseda je tvoja.
Super, hvala, hvala Gorost za besedo in zlasti hvala za vabilo na Akademski forum v vlogi Slovenskega državnega holdinga pri spoštovanju človekovih pravic v gospodarskih družbah s kapitalsko naložbo države. Ne bom imel epskega uvoda, ampak vseeno za začetek mogoče en oris. Vprašanje odgovornosti zasebnih subjektov, o čemer je Jernej govoril že v svojem uvodnem izvajanju, torej vprašanje odgovornosti zasebnih subjektov, kar gospodarske družbe nedvomno so, za spoštovanje človekovih pravic je eno izmed tistih področij, kjer je bilo moje znanje, ki sem ga pridobil tekom pravnega študija, popolnoma neuporabno. Zdaj, zakaj? Zato, ker ko sem jaz hodil v prvi letnik in preštevanje let, ki so odtlej minila, je sicer vedno boleč proces, ampak vseeno nisem zdaj ravno dinozaver, torej, ko sem jaz hodil v prvi letnik, smo se učili, da je le država tista, ki lahko krši človekove pravice. Včeraj je bilo tako deževno vreme in tudi glede na epidemiološko sliko v državi, sem za to nedeljo preživel tako, da sem pospravljal klet in sem našel ta učbenik za ustavno pravo iz prvega letnika in sem šel namenoma iskati. Zdaj, a sem se prav spomnil ali pa me je vendarle spomin varal in smo se kaj učili tudi o tem, da lahko zasebniki kršijo človekove pravice drugega zasebnika. No, pa me ni varal. Dejansko v 15 let starem učbeniku ustavnega prava, zgolj v eni opombi je navedena tako imenovana teorija Drittwirkung, koncept iz nemške sodne prakse, skladno s katerim ustavne pravice lahko učinkujejo tudi med zasebniki. Zakaj je zdaj to, recimo, da izpostavljam? Zato, ker v 15 letih se je zgodilo, da je koncept, ki ga v slovenskih učbenikih ustavnega prava in človekovih pravic, torej pred 15 leti praktično še ni bilo, se je zdaj prebil ne samo v zavest raziskovalcev, ampak tudi nekaterih gospodarskih družb. In SDH, ki je upravljalec kapitalskih naložb Republike Slovenije, je gotovo na vrhu takšnih gospodarskih družb, ki imajo jasno zavest o spoštovanju človekovih pravic v gospodarstvu. Prav je, da je tako, je pa zaradi svojih zavest, bi rekel, k spoštovanju človekovih pravic v gospodarskih družbah paradoksalno, da so verjetno ravno te družbe, ki se tega zavedajo, bolj na udaru kot pa vse tiste družbe, ki ne poročajo na nek diskurziven način o varstvu človekovih pravic in so zato na nek način skrite ali pa v varnem zavetju, dajmo reči, pred kritikami. Zdaj, v svojem, dajmo reči temu kratkem uvodnem izvajanju, bi se osredotočil zlasti na tri ugotovitve, kar si tudi Gorazd sam, da rečem, izval. Zdaj, prva ugotovitev je seveda, da Republika Slovenija ima kapitalske naložbe v številnih gospodarskih družbah. Glede na zadnji presečni dan, to je zdaj 30. september, je imela neposredne kapitalske naložbe v 97 gospodarskih družbah, od tega vseh 9 delniških družbah prve borzne kotacije in tudi seveda v številnih nejavnih družbah. Ne še več, ne samo, da ima Republika Slovenija kapitalske naložbe v številnih gospodarskih družbah, ima tudi v največjih zaposlovalcih v državi. Tipičen primer je Pošta Slovenije, kjer ima Republika Slovenija 100-odstotno kapitalsko naložbo. Gre za delovno intenzivno panogo, Pošta je drugi največji zaposlovalec v državi v zasebnem sektorju, in ker je promocija in varstvo temeljnih delovskih pravic tudi ena od slovenskih prioritet iz nacionalnega akcijskega načrta, je gotova vloga velikih zaposlovalcev v tem portfelju SDH-ja toliko večja pri spoštovanju človekovih pravic. Zdaj, drugo, kar bi želel izpostaviti, je, da na področju spoštovanja človekovih pravic v gospodarstvu država deluje v dveh svojstvih. Eno je to oblastveno, rečemo ex jure imperii, drugo pa pravno-poslovno, ex jure gestionis delovanje. In v okviru tega oblastnega, pravodajnega delovanja velja izpostaviti, da je Slovenija ena od zgolj 23 držav na svetu, ki so sprejele nacionalni akcijski načrt za spoštovanje človekovih pravic v gospodarstvu, kar je vsekakor dobro, lahko bi rekli zgledno. In v okviru tega mehkega oblastnega delovanja države velja izpostavče, da je bila v okviru sektorja za človekove pravice pri Ministrstvu za zunanje zadeve pripravljena tudi posebna izjava, ki jo lahko podpišejo gospodarske družbe in s katero se izrecno, ter bi rekel tudi slovesno, zavežejo k spoštovanju človekovih pravic pri spoštovanju. Zdaj, do današnjega dne je 13 slovenskih podjetij podpisalo in pristopilo k zvezi k spoštovanju človekovih pravic pri poslovanju. Zdaj pa poglejmo ta pravno-poslovni vidik, ex jure gestionis vidik delovanja države. In sicer od teh 13 podjetij, ki so pristopila k zavezi, jih je 11 takšnih, da jih obvladuje Republika Slovenija, oziroma da je Republika Slovenija kapitalsko udeležena v njih.
Zdaj, dejstvo, da tvorijo ta podjetja v državni lasti znatno večino vseh gospodarskih družb, ki so prve podpisale zavezo k spoštovanju človekovih pravic pri poslovanju, sigurno kaže na neko proaktivno vlogo države, ne le v njeni oblastni vlogi, ampak tudi v njeni vlogi imetnice kapitalskih naložb. Ne glede na navedeno, pa je treba pogledati tudi na vlogo države z drugega zornega kota. In sicer, da je zgolj majhen delež gospodarskih družb, v katerih ima Slovenija kapitalsko naložo, pristopu k tej zavezi. Z drugimi besedami, 11 od teh 13 družb je takšnih, v katerih ima država kapitalsko naložbo. To je, se pravi, 11 od 97 družb, v katerih ima sploh država kapitalsko naložbo, je takšnih, da je pristopu k zavezi. Zdaj, pristop k zavezi ima sigurno močan simbolni pomen. Praktičen je zlasti odvisen od udejanjanja teh načel in zavez v samem poslovanju gospodarskih družb, ampak ker pa je močan simbolni pomen, se zdi pomembno, da bi vsa podjetja, v katerih je država kapitalsko udeležena, pristopila k zavezi. S tem bi se močno okrepilo neko sporočilo za enkrat le 13 gospodarskih družb, da mora zavezanost k spoštovanju človekovih pravic, zdaj ima reči postati ali pa ostati standard pri poslovanju. Nepredstavljivo se nekako zdi, da bi katerakoli slovenska gospodarska družba, še zlasti pa ne takšna, v kateri bi imela država kapitalsko naložbo, že na deklaratorni ravni imela kakršnekoli pomisleke glede tega, ali se zavezati k spoštovanju človekovih pravic ali ne. Vsekakor gre pa pozdraviti novo, dodatno priporočilo SDH-ja iz, mislim, da avgusta letošnjega leta, in sicer ne vse gospodarske družbe s kapitalsko naložbo države, in če pravilno razumem, tudi vse njihove odvisne družbe, naj se torej zavežejo k spoštovanju človekovih pravic in naj tudi med drugim podpišejo oziroma pristopijo k tej zavezi. Zdaj, tretja, zadnja točka mojega uvodnega izvajanja pa bi bila, da obstajajo ne le, da ima reči, neki pravni razlogi, ki utemeljujejo poseben pomen državnih podjetij pri spoštovanju človekovih pravic v gospodarstvu, naprimer smernice OZN, govorijo o tem, ampak obstajajo seveda tudi drugi razlogi. Eden takšnih je tako imenovan first mover challenge oziroma izziv prvega akterja na trgu. To je to, kar sem tudi uvodoma nekako že omenil, da pričakovati je, da prvi akteri na trgu, ki se zavežejo k spoštovanju človekovih pravic, da so izpostavljeni ne le pozitivnim, ampak tudi negativnim kritikam. To je česa vse še niso naredili ali pa kaj vse bi še lahko naredili. In dejansko je paradoksalno, da so tista podjetja, ki se k spoštovanju človekovih pravic pri svojem poslovanju niso javno zavezala, se zdi, da so kot nekako bolj varna pred kritikami in ostanejo nekako zunaj radarja medijev, javnosti, kot pa tista, ki se zavežejo. In gotovo država kot imetnica kapitalskih naložb je nekako najbolj primerna, da stopi ven iz tega varnega zavetja in se sooči s tovrstnimi izzivi, torej prvega akterja na trgu. Ok, na tej točki zaključujem. Prav, najlepša hvala, da rečem vsem trem uvodničarjem. Ravno smo nekje na polovici današnje razprave, kot smo nekako predvideli. Zdaj, če mogoče samo poskušam malo povzeti, kaj smo nekako ugotovili ali pa zaznali v teh razpravah, torej nekako bi rekel, da se vsi strinjamo, da je v teh zadnjih 10 letih ali pa, če smem jaz z mojega vidika še dodati, torej od vstopa Slovenije v OECD bilo zelo veliko na tem področju narejenega, govorim seveda v smislu upravljanja podjetij v državni lasti. Se to nekako se upada za tem zadnjim obdobjem 10 leta. Torej bilo je nekaj narejenega. Ugotavljamo, da so človekove pravice v gospodarstvu vse bolj pomembna tema. Slovenija je tukaj, da rečemo, zelo med tistimi tako flagship carrierkami, da tako rečemo, ena redkih držav, ki je tukaj vsaj na deklarativni ravni, kot rad kolega Letnar doda, tukaj je temu pristopila in ugotavljamo, če smemo tako reči, da pač so tudi trenutno neke take aktualne zadeve v Sloveniji, kjer bi bilo mogoče tudi, bi rekel, te teme nekako kar
praktično vnesti v nek zakonodajni ali pa regulatorni okvir, ki bi potem očitno SDH in tako dalje lahko pomagal pri vključevanju teh tem, da bi bili tukaj morda še bolj uspešni, na kar je pa kolega Rozman pravkar opozoril, da kljub vsemu, ko pa potem v praksi pogledamo, pa pravzaprav teh podjetij tako veliko, ki bi pristopili, zaenkrat seveda še to je bolj na neki prostovoljni bazi, ki bi pristopili k tem izjavam. Zdaj pa preden predam besedo naprej vsem mojim sogovornikom, tukaj se je že nabralo nekaj vprašanj, pa dovolite samo, da jih na kratko povzamem. Kolega zanima, kako je pravzaprav recimo z tako imenovanimi, kako so zavarovane, regulirane ali obravnavane človekove pravice zaposlenih, tako imenovanih podizvajalcev v podjetjih, kjer so zaposleni preko tako imenovanih ali pa kadrovskih agencij in tako dalje. Skratka, kako pravzaprav so pa tukaj varovane človekove pravice, pri čemer vemo, da so v večini primerov ti ljudje nekako porekla iz drugih držav. Kot rečeno, to je zelo pomembno vprašanje, Jernej, ti si se že dotaknil te teme, ne? Torej ne gre samo za spoštovanje človekovih pravic tukaj pri nas doma, ne? Gre tudi za ne, celo oskrbno verigo, če temu smemo tako reči. Ne? Kako je pravzaprav s tem? Pa morda toliko zaenkrat v izziv tole vprašanje in ta povzetek, pa potem odprem z naslednjimi vprašanji, ko se izčrpate. Izvolite, kdo želi. Če smem jaz, Gorazd. Prosim, izvoli. Mogoče se lahko tukaj le odzval na vprašanje, ki je postavil Matevž in tudi Lili, pa morda tudi gospod Gorišek, zadnje vprašanje, glede praktičnih vodikov merjenja spoštovanja človekovih pravic. Ja, res, ne, to spremljanje spoštovanja človekovih pravic v dobavnih vrigah je res izziv za katerokoli gospodarsko družbo. Slovenske gospodarske družbe, pa tudi globalne gospodarske družbe, imajo zdaj po smernicah OZN zavezo, da morajo izoblikovati plan skrbnega pregleda, ne, da skrbno pregledujejo svoje dobavne verige in da si prizadevajo tudi spoštovati in varovati človekove pravice v teh dobavnih verigah. Seveda, tukaj treba povedati, da tukaj gre za obveznost prizadevanja, ne gre za obveznost kot rezultat v primeru Luke Koper bi seveda to pomenilo, da mora upravni odbor periodično spremljati, ne, kako poslujejo ti poslovni partneri, s katerimi Luka Koper sodeluje glede uresničevanja človekovih pravic in seveda, če pride do kakšnih domnevnih kršitev, tudi ustrezno ukrepati. Morda na tem mestu je vredno omeniti, ne, mi smo s kolegom Gorazdom in kolegom Kristjanom Bukorjem smo pred časom pravili eno raziskavo, ki je zdaj v recenzijskem postopku pri eni reviji, smo v bistvu izoblikovali štiri kazalnike za merjenje spoštovanja človekovih pravic v gospodarskih družbah, če se ne motim, ne, se Goraz mogoče boš ti pa dopolnjen. Jaz ne poznam nobene druge raziskave v Sloveniji, ki bi kaj tazga raziskovala. V bistvu smo izoblikovali štiri kazalnike in preko teh kazalnikov smo merili spoštovanje človekovih pravic v letnih poročilih za leto 2018 vseh devetih gospodarskih družb, ki kotirajo na A kotaciji Ljubljanske borze. Tile je že omenil, da v vseh teh devetih podjetjih ima slovenska država večinoma delne kapitalske naložbe in v tej raziskavi smo merili, morda občinstvo zanima, ne, smo merili prvič, ne, ali podjetje spoštuje slovenski pravni red, drugič ali spoštuje, varuje, uresničuje človekove pravice, tretjič ali ima podjetje vzpostavljen celoviti skrbni pregled spoštovanja človekovih pravic skozi dobavno verigo in četrtič, ali ima podjetje vzpostavljen notranji pritožbeni in mediacijski sistem, kjer lahko zaposleni ali pa zunanji deležniki uveljavljajo domnevne kršitve človekovih pravic. In
res smo, veste, točkovali podjetja po zastopanosti vseh teh kazalnikov v letnih poročilih in sve rezultati, ne bom zdaj povedal, kakšne so rezultati, nekatere družbe so bolj uspešne, ne, nekatere manj uspešne pri zasliševanju teh kazalnikov. Ne. Je pa zaključek te raziskave, ki bo kmalo objavljena, prav v tem, da se obstaja razkorak, a veste, med letnimi poročilmi in poslovnimi praksami gospodarskih, poslovnimi poročili, gospodarskih družb in potem seveda prakso. Ne. Zagotovo, a veste, merjenje spoštovanja človekovih pravic je izziv za katerokoli gospodarsko družbo, vendarle morda bi bilo potrebno, da SDH ali pa kasneje Nacionalni demokratski sklad nekako razvije, oblikuje, ne, kazalnike, s katerimi bi lahko podjetja, sama pa potem tudi SDH, upravni svet oziroma nadzorni svet SDH je potem meril spoštovanje človekovih pravic. Zagotovo pa tukaj, veste, gre za obveznost prizadevanj. Ne, težko je pričakovati, da bo gospodarske družbe, veste, na vseh ravneh dobavnih verig uspele zagotoviti spoštovanje človekovih pravic, kot ga uresničuje, da nimo matična družba. Toliko z moje strani za enkrat. Ok, najlepša hvala, Jernej. Ja, res, ti si se že tudi kar dotaknil, bi rekel, tega konkretnega vprašanja z vidika, kako pravzaprav tudi bi bilo to mogoče meriti. Kot povedano, nekako smo poskušali z neko tako metodologijo sami že nekaj narediti. Sicer pa je treba tukaj povedati, da tukaj nekaj, bi rekel, že ustaljene prakse, a ne, tudi globalno gledano, še ravno ni razvite, obstajajo določene nevladne organizacije, ki imajo določene instrumente, da rečem, zametke nekih metodoloških priprav in tako dalje, ampak v vsakem primeru to seveda je zelo pomembna tema. In morebiti se tudi tukaj navežem na vprašanje, ki ga je zastavil Jaka Rogl za nadaljno razpravo, torej kakšen vpliv pa ima spoštovanje človekovih pravic in družbeno odgovorno upravljanje na samo vrednost družbe. Kako pa to, moji sogovorniki, bi se odzvali na to? Izvolite. No, mogoče še jaz malo komentiram. Zdaj, seveda, kako bo to na samo vrednost družbe? Jaz mislim, da dejansko lahko vpliva na vrednost družbe v smislu, a ne, da lahko družba, ki se izkaže, da spoštuje človekove pravice, da se ponaša z dobro prakso družbeno odgovornega ravnanja na trgu s potrošniki, z dobavitelji, da bo verjetno lahko pridobila boljši posel, več posla, ne, zato ker to dobro ime vendar le nekaj pomeni. A ne. Mogoče ne na vseh trgih, tako bom rekla, ampak na bolj razvitih trgih pa to zagotovo nekaj pomeni, kar pomeni, da lahko dobi boljše dobavitelje, da lahko se bolj pogaja, a ne. Morda, če gre za javno delniško družbo, bo bolj zanimivo trgovanje z delnicami, interes, kadar bodo iskali dokapitalizacijo na trgu, morda izdajo obveznic, a ne. Skratka, težko zdaj rečemo, koliko, ampak absolutno je v tem potencial tudi za povečevanje vrednosti družbe. Ne. Niso to zgolj samo floskule, a ne, ampak dejansko se to lahko odraža v povečani vrednosti družbe. Mogoče, če še na kratko pokomentiram primer Luke Koper. Ne. To je bil tak pravzaprav prvi velik primer v Sloveniji, ko je pravzaprav SDH, ne, je prišlo do neke spremembe, ne, v načinu zaposlovanja, zato ker je dejansko prišlo ven, a ne, da je tam cel kup delavcev, a ne, ki pravzaprav njihove pravice niso nič varovane. Seveda je to družbi ustrezalo, ker je na tak način obvladovale stroške dela, ne, in tukaj je tipičen konflikt,
ki bo nastajal in s katerim bo SDH tudi soočen v teh pričakovanjih po večjem spoštovanju človekovih pravic, zlasti iz delovnega razmerja, ne, in zaposlovanja, ker po drugi strani ima SDH zelo jasno določene cilje, vsaj doslej jih je imel glede donosnosti portfelja. A ne, se pravi, pričakujemo večje dividende, izplačila, kar gre pogosto tudi na račun nižanja stroškov. A ne, in v Luki Koper je se takoj pojavil problem, a ne, če moramo zdaj vse te ljudi zaposliti, veste, kakšen strošek, ne, kaj bo na naši stroškovni strani se zgodilo, ne, kaj bo z našim poslovnim rezultatom in seveda za viri, a ne, za financiranje investicij in tako naprej. Ne. Skratka, to, tukaj je konflikt, a ne, med stroškovno učinkovitostjo, pa po drugi strani spoštovanjem človekovih pravic in ja, verjetno se bo tu SDH mogel odpovedati določenim pričakovanjem glede donosnosti rezultatov in posledično tudi država, zato da se bo na drugi strani recimo vzdrževal en korekten nivo zaposlenosti, a ne, tukaj takoj trčimo na problem prekarnega dela, ne, o katerem se veliko govori v javnosti, a ne. Seveda bo treba najti rešitve, da bo volk sit in koza cela, a ne. In tu so recimo tipični primeri, kjer se morda tudi ne bo prišlo do velikih sprememb čez noč, ker družba to ne zmore, a ne. In bo potrebno postopno uvajati, a ne, spreminjati prakse zaposlovanja, ki so veljale v družbi, zato da bo recimo ne bo tak drastičen vpliv potem na izid poslovanja in na pričakovane donose, ki jih pač država pričakuje, zato ker ima seveda računa s temi prihodki za pokrivanje svojih izdatkov. Ne. Govorim prav o državi, a ne, ker določeni prihodki, dividende se zlivajo direktno v, a ne, državni proračun, ne gre vse v SDH. Tako da tu bo verjetno treba najti eno srednjo pot. Jaz vsekako ne dvomim, da je to potrebno. No, ne glede na to, ne moremo dati prednost dobičku pred tem, da bi bili pogoji za poslovanje izboljšani v teh družbah. A ne. Seveda, kaj šele tudi druge človekove pravice. Tako da ja, Luka Koper je to sprožila, to je bil primer, kjer je pravzaprav tudi SDH mogel odreagirati in je odreagiral, a ne, v teh svojih pričakovanjih, seveda pa bo tudi SDH-ju bistveno lažje, se pravi upravljalcem, upravi, nadzornemu svetu SDH-ja oziroma potem demografskega rezervnega sklada, zagovarja določene odločitve, pojasnjevati nižje donose, a ne, če bo zato imel v zakonu neko jasno podlago, da je tudi to pomemben namen, da tudi uresničevanje tega namena je zakonsko enakovredno z namenom povečevanja dobičkonosnosti ali pa ciljem povečevanja dobičkonosnosti portfelja državnih naložb. Ja, hvala lepa za tale odziv. Zdaj, jaz bi besedo predal še kolegu Rozmanu, mogoče v navezavi tudi z komentarjem Mojce Mele, mislim, da ki prihaja iz SDH-ja, ki je dopolnila oziroma dodala ta komentar, torej, da večina delniških družb, ker ima SDH delež oziroma ključen vpliv oziroma podjetja, da tako rečem, torej v smislu teh podjetij, ki so podpisala to izjavo, a ne, da to predstavljajo pravzaprav ene izmed največjih zaposlovalcev, če mora biti na hitro povzamem, ter da je pravzaprav družb, kjer ima SDH dejanski upravljalski vpliv zgolj nekje okoli 55. Mora biti preden se v tej smeri odzoveš, a ne, in pa potem nadaljevanju njen tudi komentar v smislu, da večina podjetij dejansko že poroča po tako imenovanih GRI standardih, kjer je dejansko eden izmed teh standardov tudi namenjen človekovim pravicam. Kot rečeno, tudi to smo mi recimo v tej raziskavi, kjer smo pregledali tako imenovana podjetja na prvi kotaciji, ne, zaznali, videli in pač tudi to v to našo, bi rekel, priporočilo v neke naše ugotovitve vključili. Ampak izvoli, Til, mora biti še tvoj odziv na tole. Ok, hvala, Gorazd. Torej, ja, vsi kaj dodati, ne, jaz bi rekel, da nekako razumno je sklepati, da niti trgi, na katerih gospodarske družbe poslujejo, niti verjetno trg investitorjev še ne nagrajujejo nujno najboljših praks in prizadevanj na področju spoštovanja človekovih pravic.
pri poslovanju ne teh gospodarskih družb. Zdaj razlog mislim, da gre zlasti iskati v temu, da gre za relativno novo področje in da tudi metrika, ne morem reči, metrika ocenjevanja oziroma vrednotenja tovrstnega nefinančnega poročanja še ni zelo dobro razvita. Meni se zdi, da bi bilo zelo smiselno, ne seveda tudi neke primerjalne, dobre tuje primerjalne prakse vključiti v, dajmo reči, to, v diskusijo, kakšno imamo tudi tukaj. Zlasti bi izpostavil nek nemški pristop, ki v veliki meri podarja, da mora biti to poročanje o človekovih pravicah vsebinsko, kratko, jedrnato, diskurzivno, ne pa zgolj nekako pro forma, ne vsebinsko. Ne? V Nemčiji imajo tudi trajnostni kodeks, ki podjetjem nalaga, da morajo glede spoštovanja človekovih pravic, da seveda to pojasnilo comply or explain, ne, torej spoštuje ali pojasni, in je potem cela serija ali ne, kaj morajo, o čem morajo poročati, ne, se pravi, recimo, koliko pogodb z dobavitelji je bilo pregledanih z vidika varstva človekovih pravic, koliko jih vsebuje klauzulo o varstvu človekovih pravic in tako naprej. Ja, zdaj meni se zdi, da je zelo pomembno, da tudi bi bilo sporočilo tega akademskega foruma to, da se prizna, kaj vse je SDH in vse družbe, ne, ki jih upravlja že na redu na področju spoštovanja človekovih pravic in da se od tukaj naprej potem izhaja. Ne, torej, da to ni neka kritika, ne, se pravi, če se vse še ni bilo narejeno, pa bi moralo biti, ne, ampak zlasti, da se ugotovi, kaj vse je že bilo narejeno in tega je res veliko. Prav, hvala lepa. Morda še samo povzamem nekaj vprašanj, ki se je med tem tudi še nabralo. Torej, Anže Košir sprašuje oziroma komentira v smislu načela kapitalske večine in načela enakopravnosti družbenikov v primeru družb s kapitalsko naložbo države ter morebitno aktivno delovanje SDH-ja v smeri spoštovanja človekovih pravic. Kolega Bojan Žalec je nagovoril zelo aktualno temo, kakšni so pa pravzaprav problemi oziroma izzivi varovanja človekovih pravic. Danes pravzaprav se soočamo z nekim zelo nenavadnim stanjem v gospodarstvu in to globalno rečeno, tako da gotovo ima to vpliv na vse te vidike in jaz rad tudi rečem na kakem srečanju, da včasih smo si ekonomisti dejansko morali izmišljati, a ne, na naših, bi rekel, študenti, ko smo imeli nekaj predavanja, smo rekli, a veste, včasih pride nek nenavaden, nepričakovan zunanji dogodek, na katerega nimaš nikakršnega vpliva in ga ne moreš predviditi, a ne, in pravzaprav, kaj tako, bi rekel, če se takega si nismo še nikoli uspeli, vse jaz ne, nikoli izmišljati ali pa še slišal, nisem kaj takega, kot je pravzaprav ta pandemija koronavirusa, ki je pravzaprav dejansko v roku, rečemo, meseca, dveh nekako postavila cel svet v neke okope, a ne, in v bistvu skoraj da ustavila, skoraj da istočasno, skoraj da praktično vsaj, bi rekel, gospodarsko najbolj aktiven del sveta, ne, kar nesporno ima ene največjih posledic ali pa nenavadnih struktur na gibanju ekonomskih pokazateljev, da tako rečemo. In pa morda še na koncu Vedran Prodnik piše tudi o tem oziroma komentira, da okolikor se želi izboljšati človeka pravice, to vpliva gotovo na dobiček družbe in tako dalje. Tako da mora biti, kolegi, kolegica, še kakšen zadnji odziv, imamo še 8 minut do konca našega druženja, tako da mora biti lahko tudi, bi rekel, nekako se navežemo na tele izhodišča, ki so zdaj tukaj v teh zadnjih treh vprašanjih, / komentarjih bili podani in pa ja, da nekako poskušamo strniti, torej, kaj bi bili nekako neki predlogi, mora biti tudi z vidika čisto konkretno SDH-ja, kar je bilo tudi že v enem izmed predhodnih vprašanj izpostavljeno. Izvolite. Boš Jernej ti, a ne? Izvoli. Ok, hvala lepa, Goras, hvala lepa za številna vprašanja. Morda na vprašanje Bojna Žalca, ne. Verjetno glavni izziv, oziroma glavni problem je trenutno nekako vzdrževati, oziroma kako bomo vzdrževali, če se bo ta epidemija še nadaljevala v naslednje leto in še dlje, kako bomo vzdrževali obstoječo raven spoštovanja človekovih pravic v gospodarstvu.
Sam menim, da podjetja, pa tudi kot družba, ne bi smeli pristati, da se te standardi zaradi epidemije začnejo rahljati, da gremo nazaj na slabše stanje. Ne. Mogoče je to tisti glavni izziv. Tako glede spoštovanja človekovih pravic gospodarstvu, kot tudi denimo glede varstva človekovih dostojanstva, pravic delavcev, pravic tujih delavcev in tako naprej. Ne, mislim, da ne bi smeli predstavljati, da bi znižali raven varstva, kot obstaja dan danes. Mogoče kot neka zaključna beseda, zaključni komentar, jaz se strinjam z Tilom Gorazdom, da je bilo veliko narejenega že pri korporativnem upravljanju strani SDH-ja na področju spoštovanja človekovih pravic v gospodarstvu. Tudi nasplošno je bilo kar nekaj narejenega, predvsem zaradi vpliva evropskega prava. Vemo, da na podlagi direktive EU o nefinančnem poročanju, kot je že povedala gospa Mele, morajo gospodarske družbe poročati o nefinančnih vidikih svojega poslovanja. Seveda so razlike med letnimi poročili družb glede tega, nekatera so bolj kakovostna, nekatera manj kakovostna. Glavni izziv pa, ko vidim, je vsaj za SDH, je, da morda bi lahko v okviru SDH-ja začeli razmišljati, da bi vključevali kakšne dobre primerjalne prakse v svoje delovanje. In seveda vodilna dobra praksa na tem področju so prakse in poslovanje globalnega pokojninskega sklada norveške vlade. To je v bistvu največji suvereni sklad na svetu, ki upravlja z naložbami norveške države. In ta sklad je že pred leti, veste, razvil posebne smernice za opazovanje in izključitev iz naložb globalnega sklada, če podjetja seveda so vpletene v kršitve človekovih pravic, delujejo na področju orožarske industrije, proizvajajo tobak, denimo. Pa tudi ne, zdaj, ko je varstvo okolja res glavna tema, ne, globalnih pogajanj, tudi ne, če podjetja delujejo na področju energetskega sektorja. Morda je smiselno razmisliti v smeri oblikovanja teh smernic SDH-ja za poslovanje družb za kapitalsko naložbo države. Potem pa seveda še tudi, ne, da SDH postavi jasna pravila, veste, za poslovanje gospodarskih družb na tujih trgih. Slovenijo zavezujejo, pa slovenska podjetja zavezujejo smernice OECD za večnacionalna podjetja, ki vzpostavljajo obveznosti do spoštovanja človekovih pravic tudi na tujih trgih, ne? Denimo na trgih vzhodne Evrope. In tukaj bi se moral SDH nekako morda bolje povezati tudi ministrstvom za gospodarstvo, ki upravlja za to nacionalno kontaktno točko za spoštovanje teh OECD smernic za večnacionalna družbe. Tretji predlog bi pa seveda bil, da se začne razmišljati v smeri izoblikovanja kazalnikov, ne, kako bo SDH lahko meril, ne, spoštovanje človekovih pravic v gospodarstvu. Poročanje je ena stvar, ne, dejansko uresničevanje teh zavez je pa, kot vemo, iz vsakdanjika slovenske družbe popolnoma druga stvar. In tukaj je treba gospodarske družbe z naložbo slovenske države malce bolj prijeti, malce bolj nadzorovati. Ker vendar le ne, živimo v državi, ki je nastala zaradi kršenja človekovih pravic v bivši državi in ki nekaj da na, vse skupaj nekaj damo na spoštovanje človekovih pravic v gospodarstvu, in država mora to svojo zavezo tudi nadzirati in razreševati v praksi. Prav, najlepša hvala, Jernej, tudi za te istočnice in v bistvu bi rekel kar nekaj konkretne priporočila, če smem temu tako reči. Anja, izvoli, tvoja zaključna beseda, mora biti tudi še stavek ali dva na tale zadnje vprašanje strani Pavla Goriška, glede legitimitete, ali bi lahko SDH pridobil torej te podatke o človekovih pravicah samo in zvezi, ne pa do drugih delničarjev, odnos in tako dalje. Skratka, evo, tvoj zaključni komentar, ker imamo samo še 3 minute.
Hvala lepa. Mogoče najprej, če se na Jerneja navežem, absolutno bi bilo treba SDH bolj opolnomočiti za nadzor nad spoštovanjem človekovih pravic v gospodarstvu, v družbah s kapitalsko naložbo države. Vprašanje, ki ga gospod Gorišek postavlja, je točno povezano s tem. A ne? Se pravi, kot sem že prej uvodoma povedala, v ZSDH-ju ni nobene določbe, ki bi dajale z SDH-ju neke posebne naloge ali pa pravice, da sprašuje to, da preverja. Ne? In potem takem veljajo splošna pravila glede informiranja dostopa do poslovnih informacij. In to je tipičen problem, s katerim se SDH ukvarja od svoje ustanovitve dalje, ker v bistvu v javnih delniških družbah mora biti enako tretiran kot ostali zasebni, ne, in drugi delničari, kar pomeni, da uprave ponavadi rečejo, ne moremo vam dati informacij, ker pol jih moramo pa javno objaviti, a ne, in potem se iščejo taki in drugačni kreativni načini, da pravzaprav nekaj izveš, kar bi ti mogel vedeti. A ne. To še posebej absurdno v primeru, kjer gre za strateške naložbe, Luka Koper, kot recimo, a ne, kjer je država večinski lastnik, pa ne more priti do podatkov o strateškem razvojnem načrtu Luke Koper, zaradi tega, ker je to javna delniška družba in, ne, in obstaja tveganje, da bi potem lahko na zahtevo vsakega delničarja to mogla uprava razkriti, kar seveda si predstavljate, je nesprejemljivo. Ne. In tukaj bi SDH mogel imeti neko posebno zakonsko podlago, da lahko prihaja do teh informacij, da lahko preverja, ne, ker tako kot smo rekli, eno so priporočila, eno so neka poročanja, o tem smo naredili, a ne, ampak vsi vemo, da se določbe implementirajo takrat, kadar je vzad tu dejansko neka možnost nekega sankcioniranja, nekih posledic, če temu ne slediš. A ne. In zato je pač treba tudi kaj v zakon zapisati. A ne. Tako da tukaj bi bilo treba SDH-ju pomagati z temi izrecnimi določbami, ki mu odpirajo možnost, da te informacije pridobivajo in jih dejansko nadzorujejo. Ne da so odvisni od dobre volje uprav oziroma koliko si uprave upajo tvegati, ker ne nazadnje so potem uprave in nadzorni sveti, a ne, izpostavljeni nekim kršitvam zakonodaje. Tako da tukaj imamo lukno. Ne. Tukaj bi bilo treba zagotoviti ustrezne zakonske določbe. No in mogoče še to, a ne, zdaj, če se bo SDH preoblikoval, a ne, recimo, da ta projekt prije do konca v ta nacionalni demografski rezervni sklad, bo dejansko dobil še en sklop novih naložb. Ne. To, kar se danes pogovarjamo, je v glavnem korporativno upravljanje kapitalskih naložb države, a ne, zdaj pa zaradi dodatnih likvidnih virov financiranja demografskega rezervnega sklada bo pa treba kupovati portfeljske naložbe ali pa finančne naložbe, kot rečemo. Ne, to. In tukaj boš pa izbiral, kaj boš kupil, ne, in tukaj pa pride upoštev zdaj omejitev naložbene politike, kar je tipično, popolnoma dobra praksa, ne, teh tujih demografskih rezervnih skladov, da se tu kot pogoj postavlja, da je treba preveriti, preden kupiš naložbo, kakšen je njihov odnos, a ne, do mnogih družbeno odgovornih, a ne, vprašanj, vključno z varstvom človekovih pravic. Ampak spet, jaz mislim, da to ne sme biti prepuščeno neki prostovoljni odločitvi, a ne, pri določanju naložbene politike, uprave in nadzornega sveta SDH, ampak je zato treba določene omejitve postaviti že v zakon, ki bodo potem usmerile oziroma omejile to naložbeno politiko. Prav, najlepša hvala tudi za tale, bi rekel, zelo konkreten prispevek. Kolega Til, izvoli. Eto, hvala, obljubim, da kratek, glede na to, prosim, da verjetno vas vse ločim, samo še moje izvajanje vas loči od začetka popoldneva. Ok, torej zdaj, meni se zdi zelo zanimivo to vprašanje glede spoštovanja človekovih pravic v gospodarstvu v COVID času. Ne, zdi se mi, da sta tukaj nekako dva vidika, ki sta pomembna. Eden je ta, ki ga je Jernej že izpostavil, torej nevarno zniževanja nekako ravni varstva človekovih pravic, ker bo na nek način manj sredstev, ne, s katerimi se zagotavljajo varstvo. Drugi je pa v bistvu tudi krepitev državnega lastništva. Ne. Recimo tukaj je nemški primer, se mi zdi pomemben, ker je v času torej trajanja bolezni COVID, je še posebej aktualno vprašanje državnega lastništva v Nemčiji. Ne. En je bil sprejet marca 2020, poseben zakon, ki v času trajanja te korona krize se vzpostavlja sklad za ekonomsko stabilizacijo in omogoča neposredne kapitalske naložbe zveze, ne, v gospodarske družbe, namenom, da se zaščiti gospodarstvo, tehnološka suverenost, varnost
dobav, kritične infrastrukture in tako naprej. Ne, tako da v bistvu se mi zdi, da vprašanje državnega lastništva je pomembno, še posebej v kriznih časih, kakršni so te, ki smo jim priča. Zdaj nek primerjalno pravni pogled na korporativno upravljanje družb v državni lasti in pa njihovo vlogo pri spoštovanju človekovih pravic, torej te primerjalno pravni pogledi so seveda pomembni, ne, in lahko služijo kot vir dobrih praks, zavedati pa se je treba, da niso mogočni tukaj neki mehanski, nekritični prenosi nekih dobrih rešitev, ki delujejo v enem okolju ali pa praks v naše okolje. Ne, zavedati se je tudi potrebno, da sam sprejem kodeksov, priporočil in tako naprej še ne predstavlja izvrševanja pravic delničarja ali pa družbenika, ne, te se izvršujejo na skupščinah. Ne, zato ni pomembno samo, kaj je priporočeno ali pa zaželeno ravnanje, ampak zlasti kako in če sploh se v praksi izvaja. Bi pa zaključil z ugotovitvijo, ki je nastala ob prvem obdobnem pregledu nacionalnega akcijskega načrta v Švici, ki je ena redkih držav, ki je že naredila neko revizijo prvotnega izvajanja nacionalnega akcijskega načrta in eno temeljnih ugotovitev je, da je potrebna potrpežljivost pri implementaciji smernic OZN. Odlično, odličen zaključek. Hvala lepa. Z moje strani ni potrebe po kakršnem koli povzemanju, kakršnih koli predlogov, komentarjev. Nekako mislim, da so moji sogovorniki danes nekako zdaj v tem zaključnem izvajanju nekako uspeli povzeti tudi te vaše dileme, razprave, vprašanja in nekako, da smo skupaj strnili vse te neke ugotovitve, kolikor jih je v tej fazi pač mogoče strniti. Toliko morda z moje strani za danes, še enkrat resnično najlepša hvala vsem udeleženim, ki ste prisostovali današnji razpravi. 4 minute smo sicer čez čas, ampak menim, da je bila razprava zanimiva, produktivna, zagotovo zelo zanimiva tema, ki bo gotovo še veliko, bi rekel, zanimivih stvari navrgla v prihodnjih mesecih ali pa mora biti tudi letih. Tako da še enkrat najlepša hvala vsem za sodelovanje in najlepša hvala moji kolegici in kolegoma za sodelovanje v razpravi. Lep dan in lep popoldan.